Na začetku naše tiskovne konference je vendarle potrebno povedati, da Slovenska demokratska stranka ni one man band, ampak njeno politiko določa kongres stranke oziroma v času med posamezni kongresi svet Slovenske demokratske stranke. Zadnji svet Slovenske demokratske stranke je bil pred slabim mesecem, torej sredi junija, in na tem svetu so bili sprejeti naslednji sklepi. Bom samo povzel ključne točke, ki so sedaj še kako aktualne in ki predstavljajo uradni odgovor stranke. Svet je ugotovil, da letošnji program Slovenske demokratske stranke pod nazivom Za gospodarsko rast, pravičnost in nova delovna mesta, ki je obenem tudi predvolilni in povolilni program, je bil odlično izdelan, dve leti se je medil in žal pa ugotavlja svet, da je programska tekma pravzaprav izbledela, ostala v ozadju, v ospredje pa so se prebile nedemokratične oblike političnega boja, izločanje politične konkurence iz predvolilne tekme s pomočjo montiranih sodnih procesov. In res, v teh predvolilnih časih je zelo malo soočen o konkretnih programih, o konkretnih aktivnostih, ki naj bi jih posamezna stranka skušala uresničiti, če ji bo to volilni izid omogočal. Dalje je bilo na svetu ugotovljeno, da akterji teh procesov, ki sem jih imenoval, očitno potrebujejo čas za drugi rob državnih bank, ki smo jih sanirali, in čas za spremembo ustave. V četrti točki je svet ugotovil, takole bom prebral, tokrat pripravljajo ustavne spremembe, preko katerih nameravajo ustoličiti državno lastnino kot ustavno vrednoto, opredeliti družino kot poljubno kategorijo, omejiti versko svobodo in svobodo izobraževanja ter spremeniti sestavo državnega zbora z zagotovitvijo posebnih mandatov za pripadnike iz republik bivše SFRJ. Ta zadnji poseg je javno napovedal zadnji predsednik Zveze komunistov Slovenije na simpoziju v organizaciji Ustavnega sodišča 12.6.2014. No, nadalje naj še povem, da je svet odločal tudi o stališčih eventualnih predvolilnih oziroma povolilnih koalicij, in sicer je takole sprejel, oblikoval sklep. Slovenska demokratska stranka je pripravljena sklepati predvolilne in povolilne koalicije na osnovi programa Evropske ljudske stranke, protikriznega programa in jasne zaveze potencialnih partnerjev, da bodo branili ustavne vrednote slovenske osamosvojitve. SDS ne bo vstopala v koalicije, ki tega ne bodo zagotavljale. In seveda je svet tudi odločno zavzel stališče, da dolgoletno sodno, administrativno in politično onemogočanje in preganjanje predsednika stranke Janeza Janša razume kot poskus onemogočanja celotne stranke in njenih stališč. Krivice, ki jih skupaj s predsednikom doživljamo, nas bodo še ukrepile v enotnem in odločnem zavzemanju za bolj svobodno, demokratično in pravično Slovenijo. Mislim, da sem s tem prikazom sklepov že odgovoril na številna vprašanja, ki bi se verjetno pojavila. Obenem pa naj še povem, da kot je po vsakih volitvah,
tudi o eventualni, o eventualnem vstopu v kakršnokoli povolilno koalicijo odloča svet stranke in pa tudi o eventualnem mandatarju, ki bi ga ponudila naša stranka, odloča svet stranke.